Lep pozdrav iz Kvala Lumpurja. Evo, to je moja hotelska sobca, v kateri bom 3 dni, trikrat tukaj spim. V glavnem čisti luksus. Lejte tudi, koliko sem visok. Ne vem, koliko se bo to dobro videlo na videu, ampak ful sem visok. Vidite, to je kar neki mali apartmajček, kol 30 kvadratov. Imam čajček, si lahko naredim, vodo so mi pustili, televizijo imam, to sicer ne bom gledal, ampak res, res vrhunsko. Sej, jaz sem tudi na bistveno, bistveno slabše stvari navajen, ampak je pa vsem lušno, da je za spremembo, bet pa v mal boljšem. Lejte, še kopalenca, WC, lejte, tudi to vse na nivoju, zatuširati se, tem še WC, v glavnem vse na nivoju, pravi luksus. Zdaj verjetno vas zanima, koliko sem je za ta luksus plačal. Sploh ne velik, dobrih 20 evrov na dan. Kol, mislim, da sem 72 evrov dal za 3 dni, tako da ni neka huda sila. V Indoneziji bo pa to seveda bistveno cenejše vse skupaj in tudi bistveno slabše, žal. Tako da, nič, jaz se grem zdaj stuširati po 18 urah vožnje na letalu, to pa še. Zanimive stvari bom si šel pogledati danes, jutri, pojutršnjem, tako da spremljajte me na Instagramu, YouTubu, velik zanimivega bo. Nič, še enkrat lep pozdrav iz Kvala Lumpurja, Tomaž Gorec.